Dobro jutro, dobrodošli nazaj v vlogu, tlele imamo nekoga. Mi da si jo sva glihkar prišle v Zagreb. Malo ga je vroče, ampak tako čisto vroče. Res je vroče. Sva pa parkirale dejansko tam, ko smo Infogamer imeli februarja ali januarja, kdaj. Tako da ja, malo sva iskale parking, ful malo slabo označen. In zdi rabo voda. Imava karte. Ne, res pa, če zrabim sam vodo. Mene je že tako slab od včer, zdaj imam pa še tole. Pa sej to ne moreš veriti. Ba je bo pa 80 tisoč ljudi, kar je... Crazy. That was crazy once. A lahko prosim en aplavz za tole ceno parkinga. A lahko vidiš, ki ima prej 20, zdaj pa 30. Ja, a vidite? Mislim, še na Pink ni bilo toliko. Koncertič je bil fenomenalen. Drugače, Edi res šokiral, no? Edi ga. Zaži ga ga napravo. By the way, rapa ga dober, a kdo to vedel? Zdajle pa hodva. Takole. We are lost again. Bo pa najdu avto, Bog ve, Bog si ga vedi. Dobar jutro, se zdaj imam že drugo majčko takšno na foro, ker imam od Pink, ful mi je lepa. Koncert je bil top shit, nisem se prej snemala, ker sem ostala in šla dokončati video. Zdaj se grem pa zrihtat, ker grem v Gorico na suši in skoraj se nekaj dogaja. Sve se ne pretožujem, ker nam to rad, ampak po eni strani bi pa dan sam spala. Ampak to tako je. Evo, la novi obesk. Ta ležavica se takole drži. Metuljček, tega sem že imela, pa še vijolčen. Imam pa za zaklen tega. A ja, to sem pa probavala make-up. Kul je barvas. Obožujem. Tole nedelje zaključujem v Poisli. Gotova sem. Zvilma je. Trebušček me neralno boli. Mogla sem zaključiti stream. Ne moram iti laufati. Tako da... koliko tega ne maram. Še ono nedeljo, ko imam. Ampak sem vsem hvaležna za zelo lep dan. Sem si pa kupila še en fiksator, vam bom pokazala od Kikoja. Ampak jutr. En ful hiter update glede plana potovanja. Skratka, danes jutri sem bookirala nam apartma za dve noči. Prvo noč bom spala v avtu, tako je spontano prišlo, ker drugač bi mogla šele jutri štartati, ker ne morala narediti prej check-in, nisem imela prej dan, skratka, whatever. Tako da v bistvu zdaj je ura že 3. 2 uri imam časa do streama, da se spakiram, grem v trgovino, skuham nekaj in potem streamam do 7. Evo la, tole je tale primer, fiksator in to si la daš v bistvu prej in pol. Pa vedno moraš tole preklonkati in to je v bistvu to. Ja, pult moram pobrisati, se bom. Tole spakiranje. Zdaj spetam eno polovico in to je to. Gasa. Gasa. Likar sem prišla na odbojko. Zdaj le dam še filat obema z greto telefon. In pol igramo. Pa naprej. Pol je fajn, ker končno ni 40 stopin skor. Zgreto iščeva parking in prideva na tole. Tako da tlele si jih ne bova spali. Zgreto smo našli plac.
misli, da ne bomo okolom sam. Sva pa videla sovo, prvič v življenju. Ja. Taka micena sova je bila sred ceste in jo nisem mogla vedeti, prepozna sem bila, ampak taka micena. Kako se to sliš? No, lahko noč. Tara. Ne grino. Se bo še tvoje penke. Ti se delaš norca. Čeprav to je moje orožje, če kdo pride. Najboljše nam krkole. Kaj si noč? Ško je to špiča, stari? Ne, se nisem nasilna, sam prva pomoč. Skole mi spala. Dobar jutrca, ura je 7 in jaz res zdaj pogledat, kjele, kako to zgleda tale sprehajalna pot. Drugače je ful fajno tudi za laufat, samo mi tak ne bova tle ostale. To so najdele čist random. O, sonček. Spale so tako, no. Jaz sem se ene trikrat zbudila, ker sem imela skrčene noge, ker so tako počeje spale. Sem jih mogla zamenjati. O, wow. Drugače pa ni med. Odem. In tako lej potka, lejte to, wow. Greta, sva se odločili, da bomo izkoristile potk. Tako da, ja, Greta bo vedno tako. Ne, sej po kje govorila. Bole pa, ja, imamo na koncu šprinte 4 in to je to. Zdaj imava iziran 16 minut. Bo redu, Greta. Odlično, za neprespano noč. Kako je, odlično. Voda je drugače iztopla, s parkingom sva se zajebavale. To je pa to. Ja. Sicer na začetku kaj tako tako zone toplo, ne? Sede voda, pa pa je rata topla. Mlaka je, ja. Nekje je ful edin trave, ampak dober, ni betno. So pa to iste plaže, kot v Španiji, se pravi voda. Ne prideš do dna, ne vem, po mojem, če pol borja tle prehodeš dobesedno. Tako da, drugače pa kul. Razumeš? Razumeš ti? Deno, ko se boš ubol. Le to. Halo. Ena bolj rdeča kot druga, v crkem proče 30 stopinj, fuj.
Sem samo eno sekundo snemala po nesreči. Moje ime je Manca in sem prva prava slovenska aerobičarka. Tako le, z Greto sva imele danes malo na off dan in nisva veliko snemale, ni mi žal, iskreno, vmes pa telefona nisva imele s sabo. Tamle ona zdaj dela večerce, solatom, jo bi mogla načeloma jaz, na dobro. In ne, da bi jo mogla, no, ampak pač tako je bilo rečeno. In tukaj le imam jaz paketek iz Slovenije. Let's go. Ne morem več čakati in jaz to moram odpreti in probati, ker se bojim, da mi bo premehna. By the way, jaz na to pijamo čakam 2 leti. Hvala. Dobro jutro, zadnji dan, na žalost. Ampak ga bova dobro izkoristila. Greta še spi. Ucake. Greta še spi in jaz grem počasi pakirati, pripraviti zajtrk, kosilo in to je to.